čarobni napoj mi prinesta čim prej. Še tri liste detelje, regrat, ptičje perje, nebo od slavca, ne od taščice, in zlatega vugija. Glej, Asterix, kako so tukaj široke ceste. Joj, Obelix, mi dva raj gleva za zlati vugi. Ali pa greva raj v krčmo na morja. Asterix, glej vugija. Panoramix, našla sva zlatega vugija. To je pa zdaj super vugi.